vsi vedno omenjajo 1. julij kot nek rok, do katerega treba vse te stvari urediti, ampak v samem OPN-u, to se pravi občinskem prostorskem načrtu, kjer je zapisano, da do 31.6. se sploh ne sme gozd sekati. Zaradi gnezdišč? Zaradi narave na splošno, gnezdišč in procesov, ki se dogajajo v naravi. 1.7. bi pa naj izdali, to se pravi, gradbeno dovoljenje, za katerega se vedno znova ponavlja, da je pač pogoj nadomestna zemljišča, to se pravi, da bi moral biti gozd v tem primeru že posekan, zemljina odstranjena. In jaz to ne vidim, da pravzaprav že v samem načrtu pride do nekega odstopanja v času. To se pravi, da že v izhodiščnem imamo več časa za iskanje teh zemljišč.